Lep pozdrav iz Strasbourga, kjer se je v dneh pred našim plenarnim zasedanjem trlo mladih ljudi. Udeležili so se srečanje parlamenta mladih iz sredozemskih držav in sprejeli vrsto priporočil na področju izobraževanja in zaposlovanja, pa tudi na različnih drugih področjih, kot je transport, migracije, promet, okolje in podobno. Vesel sem, da se mladi zanimajo za te stvari in da si želijo aktivno sooblikovati svojo prihodnost. Nažalost je njihov položaj v tej krizi še posebej težaven, dvakrat više je nezaposlenost med mladimi v Evropski uniji kot med ostalimi. V Sloveniji je položaj mladih nažalost še slabši. Sicer je ta teden Evropski parlament izrazil sožalje sorodnikom žrtev potresa v Turčiji in izkazal svojo solidarnost s prebivalci Italije in Francije, ki so bili prizadeti v poplavah. Predsednik nas je obvestil o svojem obisku Libije in Tunizije. Tam se je srečal z vodilnimi državniki, na katerih je izpostavil pomen spoštovanja človekovih pravic in graditev družbe, kjer bodo imele ženske več priložnosti. Evrobarka še zmeraj pluje po viharnem morju. Zato smo poslanci znova pozvali predsednika Evropskega sveta Hermana Van Rompoja in predsednika Evropske komisije Josea Manuela Barrosa, da morata biti dosledna in stroga pri izvajanju politike gospodarskega upravljanja. Dotaknili smo se tudi razprave o spremembi pogodbe. Izkazalo se je, da bi jo vsi želeli spreminjati, a ne v isto smer. Zato bo proces spremembe ustave dolgotrajen. Ko se bližamo k koncu leta, je običajen čas, da pogledamo nazaj in presodimo, ali smo dosegli to, kar smo si želeli. Krati pa tudi to tudi čas, da pogledamo naprej in si zastavimo nove cilje. To slednje je bila ena od točk tega plenarnega zasedanja. Predsednik komisije Barroso je predstavil strateške prednostne naloge komisije za leto 2012. Evropski parlament je izkoristil pravico, ki jo je dobil z Lizbonsko pogodbo, da lahko dopolni delovni program komisije še preden ga ta uradno objavi. Komisar Ciolos je z nami razpravljal o prihodnosti skupne kmetijske politike po letu 2014 in zagotovil, da bo komisija poskušala v danih finančnih okvirih, kot denimo kar največ ustvariti novih delovnih mest, pridelati čim več zdrave in kvalitetne hrane ter spodbuditi gospodarsko rast na področju kmetijstva. V nekoliko bolj oddaljeno prihodnost so usmerjena prizadevanja za čistejše okolje. Vsak dan odlašanja in neodločnega ravnanja povzroča škodo nam in našim zanamcem. Čez dobra dva tedna bo v južnoafriškem Durbanu potekal vrh Združenih narodov o podnebju. Udeležila se ga bo tudi kolegica dr. Romana Jordan Cizelj. Poslanci želimo, da se kjotski protokol izvaja tudi po letu 2012, torej da se še naprej zmanjšujemo emisije in si po letu 2020 v zvezi s tem postavimo še ambicioznejše cilje, kot je 20-odstotno zmanjšanje. V onesnaženem okolju ni težko le ljudem, ampak tudi živalim. Še posebej občutljive so čebele, katerih umrljivost v Evropski uniji je vedno večja. Hkrati pa so čebele izjemnega pomena za predelavo hrane. Kar 84% rastlinskih vrst in 76% proizvodnje hrane v Evropi je namreč odvisnih od opraševanja čebel. Pomembno pa je tudi to, da raziskovalci, čebelarji, kmetje in drugi iz različnih držav združijo svoje moči in izkušnje ter sodelujejo pri iskanju novih in boljših rešitev za ohranitev čebel. Med temami tokratnega zasedanja je izpostavljam še dve, ki sta povezani z boljšim delovanjem notranjega trga. Prva se nanaša na medsebojno priznavanje poklicnih kvalifikacij, pridobljenih v drugih evropskih državah. Zapleteni postopki pogosto ovirajo mobilnost delovne sile v evropskem prostoru. V sprejeti resoluciji smo se posebej osredotočili na zdravnike, inženirje, zobozdravnike in druge strokovnjake. Poslanci smo pozvali Evropsko komisijo, da v načrtovani spremembi direktive o poklicnih kvalifikacijah poskrbi za poenostavitev postopka priznavanja kvalifikacij v iz drugih držav članicah, vendar pa morajo predpisi še zmeraj zagotoviti visoko kakovost in varnost storitev za uporabnike. Druga tema se nanaša na železniški promet. Spremenjena pravila bi naj spodbudila nastanek odprtega in konkurenčnega železniškega trga, ki bi nudil več in bolj kakovostne storitve na področju prevoza potnikov in blaga. Tokratni pregled zaključujemo s kulturno dediščino. Od leta 2013 naprej bodo lahko kraji, ki ovekovečujejo zgodovino Evropske unije in njen razvoj, prijeli poseben znak evropske dediščine. Namen tega znaka je, da se vsi skupaj bolje zavemo naše skupne evropske zgodovine. Gotovo pa si države obetajo tudi ugodnega vpliva na turizem. Vsaka država bo lahko
predlagala dva kraja, neodvisna komisija pa bo izbrala največje enega na državo. Sam sem podprl to poročilo, kot tudi velika večina mojih kolegov. Hvala za vašo pozornost in lep pozdrav.